Prek domače strani odprite možnost meni in izberite domeno multimedijski sistem. Domena multimedijski sistem sistema RNG omogoča uporabo najnovejših multimedijskih storitev. Poslušajte in prilagajajte radio, dostopajte do seznama razpoložljivih radijskih postaj ali jih poiščite ročno. Uporabljate lahko tudi digitalni radio, odvisno od države. S povezavo Bluetooth lahko poslušate glasbo prek pretakanja zvoka. Uporabite lahko vhode za različne vire multimedijske vsebine. Vrata USB, bralnik kartic SD ali vhodna vtičnica, odvisno od vozila. Tako lahko poslušate glasbo ter pregledujete fotografije ali videoposnetke pri zaustavljenem vozilu. Pomembno, dva vhoda USB, ki sta vgrajena v zadnjem delu nekaterih vozil, omogočata samo polnjenje digitalnih naprav. S tem menijem lahko konfigurirate zvok. Izberite funkcijo Balance Fader, če želite optimalno porazdelitev zvoka za vse potnike v vozilu, tako spredaj kot zadaj.